Ja sam Vojca Pokrajculja, med misom našla krajcar, lepši od igrač Dragulja ali luninega krajca. Zasa si kupila piskar, lepa je ta moja hiška, ko da je iz pravih iskar. Noč se skrijem kakor miška, kadar zunaj mraz pritiska ali vrije burja. Tako pozno je že, kar legla bom in zaspala. Mojca Pokrajculja, jaz sem lisica. Prosim, spusti me notri. Tako mrzlo je, burja prije. Zmrznem, če me ne spustiš notri. Če kaj znaš, ti odprem, druga. Šiviljo sem. Šiviljo bi pa res da potrebovala. Včeraj so se mi strgale nogavice in potrebno bo prišiti gumbe na zimski plašč. Vendar moja hiška je piskar. Piskar je pa tako majhen, da v njem ni prostora za dve stanovalki. Prosim te, usmili se me. Poslušaj mojo pesem. Lisička, sem kravzica, dve, odkako ima svoj parke, ima dobre, tika, mobrike, zaši, pravita sem tudi za dva. Potem pa kar vstopi. Hvala, Mojca. Kje bom pa spala? In kje? Na tleh? Postelja je samo ena in v njej bom spala jaz. Jaz sem pomislila, da bom spala na postelji. Če te pa zebe, zlizi na peč. No, prav. Pozno je, legla bom in zaspala. Lahko noč. Lahko noč. Že spet? Spet nekdo trka? Kdo je? Spusti me zunaj, slana, in mene zebe. Kdo pa si in kaj znaš? Sem mesar, okrožnik, zrezke vam pripravim in jih odvedem vam. Zrezke vam pripravim in jih odvedem vam. Potem pa kar vstopi. Hvala, Mojca, ne bo ti žal, da si me spustila notri. Tako, jutri nam boš pripravil meso za kosilo. Ni problema. Zdaj pa kar lezimo in zaspimo. Lahko kar tukaj, le na ta? Seveda. Lahko noč. Lahko noč, Mojca. Zun je tok mrzal, slana je, pa še mrdla. Kdo pa si? In kaj znaš? Sej, mene sem čepel, Z listjem si posiljam, stati večer nam. Čevljarja bi pa res da potrebovala. Moji škorni so polni luka na podplatih. Potem pa kar vstopi, medved Botar. Tako je zjutraj tih zakrpam. Kar počasi, lepo da si zagnan. A je že zelo pozno, tako da bomo legli in zaspali. Lahko noč. Kje bom pa spal? Pod mojo posteljo, drugje ni prostora. Vse pa kar tukaj izletim. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč, Mojca. Oh, ne, že spet, že spet je kdo trpa. Kdo je? Kdo je zunaj? Mojca, kratko se prosim spusti me notri, zmrzujem. Kdo pa si in kaj znaš? Sem
zajček, krojaček. Krojačka bi pa res da potrebovala. Lanskoletno krilo sem že prerastla. Zajček, krojaček, še je strašno strah. Šiva hlačke, rokavice, nogavice, zaprav se. Šiva hlačke, rokavice, nogavice, zaprav se. Potem pa kar vstopi, zajček. Takoj te ukrojim novo krilo, daj mi suknjo, mojca. Lepo od tebe, da si tako zagnan, vendar boš moral počakati do jutri. Tako pozno je že in utrujena sem, zato bom legla in zaspala. Lahko noč! Lahko noč! Nekdo trha, stoka in me zbuja. Kdo je? Kdo je zunaj? Morda, Zulja, ne pote, prosim, spusti mi notri, ne prinesem več bure in slane. Kaj pa znaš? Jaz sem drva, sem nisem pa junak, drva ti naslikam, dobro in prodam. Drva ti naslikam, dobro in prodam. Vstopi, srnjaček. Hvala, mojca, ti si najboljša deklica na svetu. Saj bi res potrebovala omaro, zdaj, ko nas je. Zdaj, ko potrebujemo 6 krožnikov, 6 žlic in 6 skodelic za 6 stanovalcev tega malega piskra. Ej, kje boš pa ti spal? Na moji peči že ne boš. Kako ne? Če lisica pravi, da ne smem. Se bomo že stisnili. Kakši so ti pretepenci? Komaj pridejo, pa že hočejo izriniti nas domačine. Lisička, ti si se že pogrela, srnjaček pa trepetal od mraza. Zato, lisička, ti zlezi v kot, srnjaček pa na peč. Kaj? Prav, naj vama bom, pak to ni prav. Celo noč me nekdo budi. Celo noč. Lahko noč! Lahko noč! Zopet me kdo trka! Zopet me nekdo budi! Kdo je zunaj? Mojca, prosim, pusti me k sebi, tako me zebe v moja krila in kljunček mi bo zmrznil. Kaj pa si po poklicu? Vzgojiteljica sem in lahko vam pokažem veliko novih in zanimivih stvari. Vzgojiteljica? Ja, tuj sem modra soba, rada vzrake imam, pjesmi in rime z vsemi se igram. Vzgojiteljica, to je pa tako zanimiv poklic. Komaj čakam, kaj se nas bo naučila. Vstopi, sobica. Hvala, mojca, zelo si prijazna. Lezimo, prijatelji. Lahko noč. Lahko noč. Joj, kdo je spet? Kdo spet trka? Jaz sem žaba poskakulja. O, mojca pokričulja, lepo prosim, pusti me k sebi, da ne bom mokra in premražena. Če kaj znaš, ti odprem, drugače ne. Skače in rega, rega, regam na veselje. Žaba skače, skače, vino kruh regljam, vedno lahko najdem veselo zareglam. Vedno lahko najdem veselo zareglam. Potem pa vstopi, žaba. Hvala, mojca, zelo si prijazna deklica.
Lahko noč, prijatelji. Lahko noč. Kraculja, lepo te prosim, spusti me noter. Zunaj bije močna burja in zebe me. Če kaj znaš, ti odprem, drugače ne. Vrtnar sem. Kaj pa mi bo vrtnar, če nimam vrta? Prosim, poslušaj mojo pesem. In že tika, tika in se kotali, jaboka in hruške namada ti, ti, ti. Jaboka in hruške namada, tiki, tiki. Vstopi ješ potem, ker nas je že veliko, bomo potrebovali veliko hrane. Hvala, Mojca. Vendar, zelo nas je že veliko v hiški, moraš se boš stisniti. Ne skrbi zame, ker se moji vodic že vsi bojijo. Zame ne bo problema, se bom kar na sredino vrgul. Mesar, za večerjo pa pripravim še posladek. V bližini je več panjev medu. Med lepo očistim, pravim v lonec, pa bo večerja. Jaz, lisička, Mojci zašijem novo krilo. In jaz, ko sem krojaček, Mojci zašijem novo majčko. Jaz, Medet, ti pa popravim čevle. Jaz, Mojca, ti bom pa nasekal drva. Jaz, vzgojiteljica, vam bom prebrala pravljico. Jaz, žaba poskakuje, vam bom naučila regljati. Jaz, ježek, bom pa nabral jabolke in hruške. Pridite, živali, večerja bo. Večerja! Čakajte! Nehaj, medved, pojedal boš vas med. Saj sem medved, ker rad je med. To se pravi, da bi moral biti medjet, ne pa medved. Saj si tudi jaz medjet, čeprav sem crnjak. Moj med najboljši je, naj bo vroč ali mrzle, vedno med najboljši je. Moj med najboljši je, naj bo vroč ali mrzle, vedno med najboljši je. Bila je zelo dobra večerja. Kako sem se najedel. Hvala, Bog, za to razkošno pojedilo. Pohvaljen, Bog, zelo si se potrudil. Ni zakaj, Mojca. Zdaj pa je čas, da pokukamo po dveke. Lepo smo se najedli, prijatelji, in lezimo. Lahko. Mene pa trebu boli. Lisička, pojdi v kuhinjo in si skuhaj kamilice. Hvala, kamilice imam najrajši. Še rajši pa imam mem. Ššš.
mene pa spet treba boli. O, lisička, pojdi v kuhinjo in si skuhaj še ene kamilice. Hvala, Mojca, tako te imam rada, ti si moja najboljša prijateljica. Še rajši pa imam med. Malo dlje poleži, da se spočiješ. Hvala, Mojca, tako te imam rada. Ti si moja najboljša prijateljica. Kakšno kričanje je zdaj to? Kaj se dogaja? Ti si polizal med. Ne, ne jaz, ti! Gotovo je pojedel medved. Zakaj pa jaz? Vsi vemo, da medved pomeni med jed. Še malo bom postal lisica jed, če ne boš pri priči nehala lagati. Nehajte se pripirati. Moramo ugotoviti, kdo je ukradel med. Tati je bil domačin. Nihče drug ni mogel biti. Vrata piskačka so bila zapaknjena. Ajaj, kako je to žalostno. Grdo ti vračamo gostoljubnost, Mojca. Dobrota, sirota. Moramo se oprati te sramote. Že? A kako? Že vem. Lezimo vsi ven. Na tla se sončmo. Tist, ki ga ukrademo, bo sigurno prilezel skozi gobček nazaj. Aha. Dobra ideja. Pojdimo kar ven na sonce. Gremo. Tudi jaz se rad sončim. Ko bi le ne bilo tega prekletega medu. In tistega skrivnostnega tatu. Kako prijetno je tu na soncu. Kar malce bom zadrimala in zaspala. Vsi so zaspali. Še dobro, da ne vidijo, kako mi med leze iz gobčka in toplja po tleh. Daj pa namažem nič kaj hudega, slutečega zajčka. Da ga ne zbudim. Takole, zdaj pa še jaz malo zaspim. Zbudite se, prijatelji. Pojdimo rajši notri v hiško. Meni se je pa sanjalo, da sem lizal med. Zdaj si ga res? Nisem ga. Poglejte, zajček ima med na prki. Torej si ti? Medjed, ne, je pa jaz, medved. Nisem bil jaz. Zajček, kako si mogli to storiti Mojci? Zajček zasluži kazen. Strogo kazen! Najstrožjo kazen. Pustite ga! A zdaj ga boš pa še branila? Ne pridi prava, ki je polizal naš med. Kaj pa morem, če se mi smili? Meni se pa prav nič ne smili. Dejmo ga. Mojca, pomagaj mi, prosim. Ujemimo ga!
Ver, da mi prede! Bežim! Čakaj, zajček, da mi padaš u šape. Drži ga! Vašemu povabilu in sem zelo presenečena nad vašo kulturno-umetniško skupino, tako da fajn, zelo, zelo fajn vas je bilo videti. Upam, da naslednje leto vidimo zopet.